pozdravil na današnji prireditvi, pa naj privabim predsednika krajevne skupnosti Sromlje, gospoda Ferda Pinteriča. Spoštovane žene, spoštovane matere, dekleta in seveda cenjeni vsi gostje. Prav lep pozdrav tudi letos ob tradicionalnem praznovanju Dneva žena v Sromlju, ki ga skupaj pripravljamo Svet krajevne skupnosti in pa seveda z veliko pomočjo turističnega društva Sromlje, ki je, bom rekel, tudi glavni organizator in brez katerega bi to prireditev oziroma to praznovanje tudi težko organizirali in speljali. Zato se jim še enkrat prav lepo zahvaljujem za njihov trud in mislim, da se tudi zaslužijo en aplavz. Ob tej priložnosti seveda bi posebej vsem ženam želel prijetno počutje danes, ko smo tako skupaj zbrani, kajti namen tega druženja je tudi to, da pokažemo in izkažemo medsebojno spoštovanje, da si izkažemo zaupanje in pa strpnost, ki jo gojimo. In mislim, da v Sromljah nam to kar uspeva, saj vsa leta dobro sodelujemo med sabo, tako društva, kot krajani, kot krajevna skupnost in seveda upam in želim, da bomo tako nadaljevali tudi prihodnje. Seveda veliko spoštovanja in strpnosti nam bo potrebno tudi v prihodnje ob vseh dogodkih in aktualnih dejstvih, ki se pač v naši družbi in nasploh širše v svetu dogajajo. To, čemer smo priča danes, preko tem migracijskim tokovom, begunskim krizam in vsem ostalim, dejansko kar kliče po temu, da je premalo strpnosti in medsebojnega spoštovanja v svetu. Seveda obstajajo očitno sile, ki jim to ni v interesu in ki zaradi svojih egoističnih interesov želijo, da je svet v krizi, da se dogajajo takšne zadeve, kot se dogajajo. Seveda mi pa mislim, da se lahko potrudimo in da te zadeve blažimo in pazimo na to, da smo vsaj, bom rekel, na lokalnem nivoju ali pa v domačem okolju in v domači državi strpni en do drugega in da nas problemi, ki jih v bistvu nam povzročajo drugi, ne bodo pripeljali do tega, da bi se morali mi med sabo, bom rekel, zaradi mogoče malo različnih stališč seveda gledati po strani in biti nestrpni en do drugega. Tudi, kadar imamo probleme z sosedom, vizavi naše ograje, seveda naredimo vse, da ostanemo složni v hiši in da seveda tega soseda nekako uštimamo. In tako mislim, da bi morala ravnati tudi družba in država. Se pravi, ne smemo se spreti med sabo, ampak strne cilje, ostati strpni in seveda narediti vse, da bomo skupaj in enotno rešili tiste probleme, pred katere smo postavljeni. To mislim, da je eno tako sporočilo, ki je kljub, bom rekel, prazničnemu dnevu najbrž dovolj aktualno in primerno, da sem ga izpostavil. Seveda pa ne bi želel, da bi, bom rekel, te zadeve kakorkoli vplivali na to, da se ne bi mi danes luštno in prijetno imeli, ker, bom rekel, tisti osnovni cilj in želja vseh nas in pa organizatorja pa je ravno to. Tako da vam še enkrat želim prijetno druženje danes na Sromljah, imejte se lepo, uživajte v programu, za katerega se zahvaljujem tudi osnovnošolski skupini pod mentorstvom Danice Avšič in pa seveda objema pevskima zboroma iz Sromlj, ki bodo izpeljali nocojšnji program. Še enkrat, lep večer, hvala lepa. Zadoni nam, zadoni, i src napev krepak. Zadoni nam, zadoni, i src napev krepak. Oslavljenke današnje, oslavljenke današnje,
pozdravljene tisočkrat, pozdravljene, pozdravljene, pozdravljene tisočkrat. Ljubil si z mano i venčeke plesti, ko prišla v deželo, je bila pomlad. Al morala sama sem rožice brati, ker tebe pa prišel mlad fantič je travco kositi, tam logu zelenem, kjer ptički pojo. Mi rožice žlahtne pomagal je brati, in venček jih plesti skrbno. Sem dolta na trati, ljubiva več barki, za voljo tega sem žalostna vlad. Sem z mirom misliva, da ni ga na sveti, in mogel mi kralj vzeti. Prešenca mi gubi, pa vaše veslije, deviški moj stan bil, na travcje oddan. Takrat so solze meni lice vedele, zdaj moje obraz nasmejan. Lepa je vasica Sromlje, kjer med trtami leži, sebi vedno rada vabi dobrega srca ljudi. Tu je vince, tu je pesem, so dekleta, je ljubezen. Lepa je vasica Sromlje, vsak vesel v njej živi. Tu je vince, tu je pesem, so dekleta, je ljubezen. Lepa je vasica Sromlje, vsak vesel v njej živi. Rojstna ti, vasica moja, vinska trta te krasi. Sladkim vincem se ponašaš, daleč naokrog slaviš. Mojem srcu si najdražja, tukaj moj je rodni dom. Lepa si, vasica Sromlje, vedno te jaz ljubil bom. Mojem srcu si najdražja, tukaj moj je rodni dom. Politično in socialno enakopravnost žensk. Mi pa bomo to praznovanje nadaljevali z nastopom ljudskih pevcev Sromlje, ki nam bodo zapeli pesmi Teci voda in Šabom na goro visoko. Gorica šumeča, kjer živi v daljavi, mamica ljubeča.
osnovne šole Artiče. Pa si poglejmo, kaj so nam pripravili za nocoj. Se še spomniš, otrok moj, tvoja sem mama. V svetu igrač, ki sem ti jih darovala, v svetu tehnike, ki sem ti jo podarila, skrbim zate, te varujem, delam, imam te rada. Zakaj si pojedel vso čokolado naenkrat? Prosti, mama, ne bom več. Poslušaj, kaj sem se naučil. Najprej besede po vrsti zložite. Na koncu zašpijite za i ali a. Vsekakor vedno pazite, da se bo rima pravilno išla. Potem vzemite ščepec soli. Seveda tiste v možganih. Čeprav te malo glava bolijo, posujte po verzih izbranih. In če se pretrga ali zmeša štrena, jo smeh zlepi in poravna. Seveda pa bo pesem prazna lesena, če v njej ne bo vsaj malo srca. Tako je to z otrokom. Ko res naredi neumnost, se opraviči. In ni to samo izgovor. Zraven je še tista čarobna beseda. Mama, oprosti, drugič bom takoj, ko boš rekla, pospravila po mizi. Poslušaj, kaj znam. Mrak. Ali ste vedeli, kakšen je mrak? Roke nevidne, tihe korak, suknico črno sonce zagrne, z roko nevidno zvezdo trne, sestrica nočka hodi za njim, srečno zaspanček ti spanja želim. Res bi se rada naspala, res bi rada vsaj 1 uro miru tu doma. Samo minuto. Joj, poglej, kaj dela! Zakaj si skopal vse rože? Moral bi jih samo zaliti. Zakaj? Mama, oprosti, znam pesem o risanju, ne o slikanju, o rožah, slikarka. Riše rožo, pa se roža i razcvete. In na vrtu še drevo, i veje pod nebo razplete. Riše sonce, vrt in rože razsvetli. Travnik hosto in potoček za žarke napoji. Kjer je sonce, tam so rože, kjer so rože, tam je smeh. Kjer je smeh, doma je sonček, dobre volje karoček. Kako mu naj ne bi oprostila? Saj se je zelo lepo naučil. Tjaša, poberi igrače in pospravi. Ne morem, imam tako majhne rokice. A si ti res čisto za Luno? Za Luno so resnično čudne stvari. Časih sem jaz, časih si ti. Časih pa hodi z nama v štic, kak očitno trk na stic. Za Luno je menda s pametjo križ, za Luno se vedno pozno zbudiš. Za Luno so menda le tisti pripravi, v katerih se človek potrka po glavi. Za Luno je res neverjetno lepo, saj tam vse stvari na nove gredo. Za Luno je najbolj po meri svet, pojdimo za Luno živeti. Včasih prav vsak živi malo za Luno. Včasih prav vsakega vsaj malo trka, da ga ozdravi. Domače naloge nisem naredila prav. Mama, oprosti, rekla sem, da si jo ti naredila. Ne ti, Muca Luca. Muca Luca je prišla, rekla je, da brati zna. Pa smo ji odprli knjigo, brala je za 1 figo. Pa smo ji kar figo dali in od doma jo poslali. Drugi dan je spet prišla. Rekla je, da prati zna. Pa tako je hlače prala, da jih vse je razcefrala. Pa smo ji kar hlače dali in od doma jo poslali. Tretji dan je spet prišla. Rekla je, da presti zna. Spredla je 3 mačje repe in odšla je na potepe. To smo se razveselili, da smo Luce se znebili. Pa je spet nazaj prišla. Rekla je, da peti zna.
Zamjavkala je tako milo, v srcu se nam je zganilo, ostala je pri hiši, polovila vse je miši. In zdaj k beli muci luci hodi črni maček buc, pa se jima je skotilo 7 črno-belih muc. Oh, ta moja glava, moram jo spraviti v red. Glej, podpis! Oprosti, ma. Ta moja. Kdo sem govorila? Mama, oprosti, saj je ati tako rekel. Očka pravi, da v mamini glavi se vsaka beseda na glavo postavi. Zanjo so rokavi na srajci in na dravi, zanjo se jeza kuha kot juha, zanjo se laši na rožo zaduha. Po njenem se bolezen iz sosed pozdravi, po njenem se lahko šal in prijateljstvo splete od glave do pete. Res ne vem, kje ima ta moja punca glavo? Mama, oprosti, ona je bolna, ima puberteto. Glava je na svetu zato, da misli, včasih zelo ali malo koristi. Glava je hiša spomina. A v njej je najtišja zamišljina. Glava je tudi posoda domišljije. Vsak dan kakšne rože iz nje prikrije. Kadar glava nad oblaki plava, ne gre na levo, ne desno, ampak pesno. Lepo je, kadar v glavi, brez glav, ves svet na glavo postavi. Pa naj ti bo, če očka tako pravi. Ja, kaj imaš pa ti na glavi? Mama, oprosti, ker sem porabila vso šminko. Ko mi boš plačala, ti bom kupila novo. Tinkin čaj. Tinka si vsako jutro splete 3 kite in to še pred zajtrkom, ko ima oči še s pancem zalite. Po eno si splete na vsako stran, tik pod ušesi in eno nekam na vrh glave. Tanke so kot suhe močvirske trave. Mama hoče, da kit ne bi bilo, oče ve, da to bo prišlo. Tinka pa pravi, kaj mi mar, vsaka stvar na svetu ima svoj čar. Mama nastavi roko, zvezda ji sede na dlan. Mama nastavi roko, sonce ji sede na dlan. Mama nastavi roko, sreča ji sede na dlan. Mama med svoje otroki 3,
Zvezdo, sonce, srečo razdeli. Ne glede, kaj ste ospičili, kaj naredili. Sprejmemo pravičila, tudi ne kar tako. Samo mama ve, kdaj lahko oprosti in kdaj še ne. Tudi v imenu turističnega društva iskrene čestitke vsem ženam in materam in upamo, da se boste nocoj sprostile in se lepo imele z nami in da bomo skupaj malo ta praznik tudi proslavili. Zdaj pa tako kot vsako leto, seveda turistično društvo imamo bolj rožice radi in tudi letos podeljujemo nekaj rožic. In seveda bi najprej podelili gospe Danici Avšič, ki je tako lepo pripravila naše otroke najmlajše. Seveda tudi naši Maji, ki je lepo spored vodila. Boš pa ti dal kaj piti?